Pesem življenja. Melodija žepkov tišine in ritmov narave. Druga kaplja na temo Pesem življenja predstavi dve melodiji, ki jih sliši budna zavest, oziroma duša, ki je osvojila poslušanje brez upora. Melodija žepkov tišine se sliši v presledkih med srčnimi utripi ali v obratih dihanja, v katerih življenje počiva. Presledke med srčnimi utripi ne more slišati stetoskop, tudi beseda melodija ni najbolj primerna, pa vendar ravno ti žepki tišine nazorno razgalijo plitkost razlaganja zvoka in tišine. V teh žepkih mirovanja med srčnimi utripi leži najbolj pomenljiva resnica mojega obstoja. Vsak srčni utrip je moje drobčkano rojstvo in vsak presledek med utripoma je moja drobčkana smrt. Dokler preživljam dneve nezavedna tega večnega ritma obstoja in neobstoja, na katerem stoji moje sedanje bivanje, življenje to melodijo meni poje zaman. Ko jo zaslišim, se soočim z dejstvom, ki se mu kot jaz vztrajno izmikam in preden postavljam svoj da bi mu ubežala, da moj obstoj ni zagotovljen, mineva in se konča. Ni kozmičnega zagotovila, da bo za tem utripom prišel naslednji. Naslednji srčni utrip je vedno darilo, nikoli garancija. Kadar zaslišim to melodijo, se zgodi nekaj prerodilnega, pomlajevalnega. Namesto da me negotovost obstoja prestraši, začnem ceniti vsak podarjen utrip. Sedanjost začnem doživljati z intenzivnostjo, ki jo prej nisem poznala. Vsak dan je postane sveto, preprosto zato, ker je. To, da sem, je svetost, je pomembnost vseh pomembnosti, je življenjska popolnost, v kateri ni nič zaman. Melodija žepkov tišine nosi visoko sporočilo, da življenje ni neprekinjena premica, ampak diskreten niz trenutkov. Matematično o življenju razmišljam kot o reki, ki se izteka v ocean, a je mnogo bolj kot biserna ogrlica, v kateri je vsak trenutek popoln in cel v sebi. Ko zaslišim melodijo žepkov tišine, me potegne v samo matrico življenja, v ritmično izmenjevanje obstoja in neobstoja, ki omogoča bivanje. Ta melodija preobrazi običajno zavedanje v nekaj mnogo bolj obsežnega. Lahko poskusim. Zatipam srčni utrip in se posvetim premorom med njimi ali mirovanju med obračanjem diha. Ne trudim se ničesar slišati, le prisostvujem razmakom počitka, v katerih življenje ne dela. Vztrajam, dokler v tem nedelanju ne zaznam vesoljne maternice, iz katere se ta hip rojeva vse. Ko se me dotakne ta melodija, odkrijem čudež mojega obstoja, odkrijem najbolj varovano skrivnostnost bivanja, da življenje ni lastnina, ampak darovanje, ki se obnavlja v večnem zdaj. Melodija ritmov narave. Tretja melodija, ki jo zasliši prebujeno zavedanje, je starodavna in mladostna, kot je življenje. Leži pod ritmi, ki uravnavajo večni krog obstoja narave. Moderni človek jo je povsem izključil iz spektra svoje zaznave. Ko rečem ritmi narave, naučenost spelje pozornost na površino, da pod temi besedami vidi
menjavanje letnih časov, kroženje rastja iz semena do ploda in propada, rojevanje in umiranje teles. A ritmi narave, v katerih je govora, so bližji duši in njeni sorodnosti z neukročenostjo narave. Ta se ne ozira na ritme ur in koledarjev, ki jih človek polaga čez naravne ritme telesa in okolja. Ritme narave poganjajo krogotoki znotraj krogotokov, ritmi znotraj ritmov. Nekateri so tako obsežni, da potrebujejo tisočletja, da se sklenejo, drugi tako kratki, da se sklenejo v mikrosekundah. Eni mikroskopski, drugi vesoljnih razsežnosti. Vsak od teh ritmov sporoča nekaj nepogrešljivega za razcvetanje duše, za osvobajanje misli, ko bi le hoteli prisluhniti. Predniki so jih razumeli. Menjavo vremena so začutili v svojih telesih. Prihajanje letnega časa so zaslutili, preden so se pojavila očitna znamenja v okolju. V obnašanju narave in živali so zaznali nihanja, ki so jih opozarjala na prihajanje pomembnih sprememb. Vedeli so, da je narava živa, da je njeno obnašanje vodeno z inteligenco, ki ne pozna pomot. Niso ji vsiljevali ritmov, ki jih danes določajo setveni koledarji, izročilo in celo zakon. Pogled na zvezde jim je sporočal mogočnost te inteligence, ki obstoj ustvarja in ohranja. Zato so raje, kot da bi svoja dognanja nalagali nanjo, dovolili, da jih ona vodi v vsakdanjih stvareh. Pozornost so posvečali opazovanju in razumevanju te inteligence. To niso bili ljudje z nadnaravnimi močmi, le naučeni niso bili zanemariti narave in se z načinom življenja niso razmejili od nje. To me čaka, da znova oživim po sebi. To nas čaka vse, da svoje misli, svoja telesa in svoje okolje očistimo vsakršnega mrtvila, ki ne dovoli simbioze z lastnim telesom in z drugimi oblikami življenja. Ko pogledam sebe, vidim, kako odtujena sem od milih melodij in mehkih ritmov narave. Če bi ta hip živela v gozdu brez naprav, kot vsaka druga naravnost, kakšen bi bil moj trenutek v globokem snegu in mrazu, ki danes pritiska od zunaj. Gotovo spokojen in nadnaravno tih, zakurila bi ogenj in zaužila kaj toplega, sicer pa bi uživala vabilo ljubezni po umiritvi. Namesto tega sem za betonskimi stenami, sedim za računalnikom, medtem ko se ta kaplja preliva za vas, na moje telo pada umetna luč. Hranim ga s hrano iz tovarn in diham težke kovine izpuhov mašin. Za steklom oken odjeka hladni kovinski hrup človekovega delanja, na svetlobni mehur pa od vse povsod pritiska teža neljubezni. Če živost v meni še ni povsem izčrpana, se ne morem počutiti dobro. Slabo počutje je zdravost, je v takih pogojih iskrenost. Gotovo sem srečnica, da izkušnjo bivanja v naravi imam, čeprav ta ustvarja večjo bolečino, kot če izkušnje ne bi imela. Ne bolečine jaza, ki objokuje svojo usodo, ampak vesoljno bolečino, ki jo zadaja stiskanje kolektivne zavesti človeka v pozabljenje nujnosti narave za preživetje duše in jo občuti zavest, ki je prebila oklep neobčutljivosti. Telo nekaj časa preživi brez narave, duša ne. Namesto v naravno vednost, ki mi je dana kot Božjemu otroku, pogledujem na naprave, ki mi jih prodaja brezbožnost. Da bi vedela, kakšno bo vreme, kaj naj počnem v življenju,
kako naj mislim. Tako se treniram v gluhost do edine resnične poti prejemanja informacije, neposredne izkušnje med telesom in naravo. Ko zaslišim melodijo ritmov narave, se zgodi nekaj preobrazbenega. Fizično doživljam lastno prepletenost z njimi. Moje telo sledi enakim ritmom kot plima in oseka, kot letni časi, kot migracije ptic in cikli rastlin. Nisem izoliranost, ki naravo opazuje od zunaj, nedotaknjena od njenih krogotokov. Sem neposredna izraznost teh istih vzorcev. Spomnim se ur v gozdu, v katerih je bila naravna atmosfera očiščena zvokov strojev in vozil. Le v teh žepkih naravnosti telo lahko pade v pomirjujoč in negovalen utrip, ki se giblje po stvareh okoli in skozi mene. Ne zaznava ga uho, a je prisoten kot zavedajoče se ozadje celotnega ekosistema. Vsak moj gib je zaznan od gozdnih bitij, vsak moj premik opazijo številne oči, vsako življenje me doživlja. Le pronicljivost globoke tihote opazi, kako natančno zaznavna je narava, ki odgovarja ne le na fizične premike, ampak tudi na miselne in čustvene. Žepke tišine, ki bi bili neomadeževani z umetnimi zvoki, je pri nas težko doživeti. Ne govorim o mrtvi tišini zaprtih prostorov, ampak o melodiji narave, v katero se ne mešajo umetne vibracije. V gozdu je hrup človekovega delanja ali prelet letala, frekvenca, ki cefra celice telesa. Veliko moči je potrebno, da v žepkih tišine, ko se ustvarijo, doživim melodijo ritma narave kot neovrgljivo prisotnost, ki je od nekdaj tu. Ves čas igra na moje telo, a jo zaznam le, če telo, kljub neprestanim napadom, ostaja odprto. Občutljivost do te melodije poveča zaznavanje celotnega spektra frekvenc in bivanje med ljudmi močno oteži. To je jedro razumevanja naravnosti. Ne sledi nečemu, kar lahko artikuliram in se naučim, ampak ritmom, ki so tu pred mislijo in se ves čas pretakajo skozi mene in vsako organsko življenje. Teh ritmov ne ustvarja zavest budnega. Ta le prepozna zmoto naučene pozornosti in se ne pusti več prevarati. Kadar je v gozdu, se ne osredotoča na noben izbran zvok. Ne dovoli, da bi za očmi tekel tekst, medtem ko prisostvuje enkratnosti sedanjega dogajanja. Raje opazi vzorec vseh zvokov skupaj. To je razpršena pozornost, ki vodi v neselektivno poslušanje in videnje. To je melodija, ki jo človek ne more skompozirati. Med razpršenim poslušanjem opazi, kako njegovo dihanje in srčno utripanje sodeluje pri tej vsevključujoči kompoziciji. Opazi razliko telesnega valovanja, kadar premišljuje ali kadar je sproščen v notranji tihoti. Če vztraja dovolj dolgo, opazi, da to niso naključni zvoki, kaotično nametani en čez drugega, pač pa govorica, ki jo njegovo telo dobro razume. Ko zaslišim melodijo ritmov narave, opazim, kako se moje gibanje po svetu spontano uglašuje z njo. Tretja melodija povabi v zlitje z enostjo, da na tem svetu nisem turistka, začasno na obisku, da bi uživala njegove lepote, ampak sestavna udeleženka v neprekinjenem občevanju z njim.
da nisem izolirana od njega in me življenje zaznava enako tu, med betonskimi stenami, kot v gozdu. Ta melodija izbriše naučeno razmejenost med mano in naravo, med mano in svetom in me potopi v neskončno širšo resničnost, kateri pripada vsako organsko življenje.